pestritev spolnega življenja. Še vedno je pomembnost danes osredotočena tokrat še vedno na intimnost, iskreno intimnosti. Če še nimate, da nabavite. Danes bi rada pa govorila o popestritvi oziroma o erotičnih igračkah. Nikar pri tem ne zardevajte. To je res nekaj vsakdanjega. Jaz upam, da stereotipe, strahove, tabuje in podobno, kar mora biti še imate skrito nekje v kotičkih svojega zavedanja, da je spolnost nekaj kar tega sramotnega, da se je potrebno sramovati, ali pa zanikate pomen, tako izjemno pomembne energije, kot je spolna energija, prosim, vrzite čez ramo, kar spada za staro šaro. Igračke za odrasle so danes res dosegljive, za par kliki, miške, lahko po internetu naročite, veliko je spletnih trgovin. Lahko greste osebno oziroma pojdite oba skupaj v trgovino, dajte si vse razložiti, nabavite si nekaj spolnih igrač, tako za njega, kot za njo, zvajno skupno igranje v postelji, ko se spravite in se odločite za igranje med rjuhami. Naj vas ne bo sram. Namreč ravno te spolne igračke pomenijo dobro, došlo, popestritev, včasih že malce dolgočasnega ali rutiniranega seksa oziroma intimnosti, tako da naj to ne bo nek tabu, verjemite mi, ko jih boste uporabljali, ko se boste navadili, ko boste premagali tisti morebiti prvotni sram, bo vse lažje in hitreje in sproščeno steklo in o orgazmih bomo govorili v katerem od naslednjih prispevkov, tako da nikar se ne sramujte in čim več uživajte.